Atmosferci v Dubaj nismo prišli zaradi blišča ali pa sijaja izložb na širokih asfaltnih avenijah pod najvišjimi stolpnicami na svetu. Prišli smo na ekspedicijo v peščeno praznino imenovano Empty Quarter. In seveda, lega, najbolj napaljen je dolenjski Indij. Jure že od malih nog sanja to ekspedicijo. Ekspedicija Empty Quarter, valovi Sipin, zvezdnato nebo, to, kar si vsi želimo. Pa poglej, avtomobilske gojzarčke, a? Puščavska nautika se temu reče. Na zobnike, ne na veter. Strojna oprema, rekel je na zelo visokem nivoju, za mojim hrbtom. En tak zelo krasen Bronco, pa Ford, Ranger, Raptor, pa kaj imamo še tukaj, enega Rubicona. V glavnem opremljeni smo, dobro za izziv in se veselimo, da gremo spoznati, kaj vse nam lahko pesek ponudi. Za walkie-talkie je zdaj minimalno govorjenja, zaradi tega, ker bomo rabili. Smo na 10 postaj, ampak tam bomo rabili veliko. Jaz boss. Imamo vse? Malo. In po 3 urah dolgočasnih asfaltnih posov v tako imenovanem high gear prestavnem razmerju je radijsko tišino prekinil, saj veš kdo. Komaj čakam, da zamenjamo podlago. Jure, to je to. Zdaj gre za res še kakšen kilometer, pa asfalt zamenjamo za pesek. Končno! Ker je bilo na asfaltu vse manj avtomobilov, ampak vse več peska, je bilo treba narediti še en nujni energetski postank. Brez dodatnega goriva, pa brez drv in vode preprosto ne zapelješ v peščeno praznino, ki se začne v zadnji postojanki civilizacije v Abu Dabiju, v kraju Liva. Tik preden smo zapustili vse razkošje asfaltnega oprijema, smo morali opraviti še najbolj nujne prilagoditve naših strojev. Spustiti tlak v gumah. Filček dajem ven, zato da bom tlak spustil tam na cirka 0,8 bara. Tudi, ko ventilček ven vzameš, ne moraš paziti, da ti čep ne pade oziroma da ti del ventilček ne pade v pesek, da ne boš več najdel. Pa čakaš, evo, tule imam pa za tlak preverjati. Še čez 2 bara, da. Preden greš ti v pesek in ko si enkrat tam, ves čas izklapljati elektronko, ne moreš, ker ti to vzame čas, pa misliti preusmer, da bomo kar varovalko vzeli za traction control, pa za ABS. To smo s tem zaključili in res lahko začneš se učiti. Sledil je trenutek resnice. Atmosferci smo začeli opuščati prekletstvo in čarobnost sipkega peska. Sand mode on, zares. Veš, ko zapelješ v Empty Quarter, se v tej peščeni gmoti tudi izkušen voznik popolnoma zgubi. Ampak z vsakim novim prevoženim metrom v pesku počas začneš razumeti zakonitosti sveta, kjer je oprijem tako dragocen kot voda, ki je ni. Že pot do baznega tabora je dala vedeti, da nas čaka resen terenski izziv. Zakoličili smo bazen tabor in se začeli ukvarjati s peščeno teorijo in ključnim zakonom fizike. Nikoli se ne borite in upirajte gravitaciji. Nikoli ne delamo tako, da greš čez. Nikoli. Vedno se dela gor, malo zajaham in grem čez. Prvi dan nam je ta navidez prazen svet pod žgočim soncem, ki ga oblikuje, spreminja in premika veter, pokazal, da je res poln življenjskih naukov, resnic in presenečenj. Ajde, gasa. To. Stoj. Neskončna širjava je učilnica spoštovanja, gluha tišina pa te nauči čutiti in videti to, kar je nemogoče povedati. Puščava je tako nebeško čudovita, ampak tudi peklensko neizprostna. Zavedanje ravno tega pa je res srhljivo dejstvo, ampak hkrati neverjetno ogledalo, v katerem se lahko pogledaš naravnost v dušo, prav Jure. In najdeš tisto, kar si v svetu instant udobja na ključ mogoče že davno pozabil ali pa celo zgubil.
Jutro, naslednji dan, s prvimi izkušnjami in razumevanjem podlage smo se zbudili v novo, čudovito ekspedicijsko jutro, v dan, ki je prinesel pa čisti užitek. Pa smo pa mi vse včeraj doživeli. Kakšen dan včeraj. Stojnih stvari se je prvič zgodilo. Prvič sem vozil po pravih sipinah, prvič sem se zakopal v pesek. No, mi je kar težko vse skupaj povzeti v enem stavku, preveč me prosiš. Ampak to, kar sem doživel, tega bi še več. Empty quarter, Liva, najmehkejši pesek na svetu. Dal nam je popra duha, ne, včeraj. Popra duha, ti sem mislil, da... Ali tinte pit? Stari, ne sam, da nič ne veš. Ja. Se ti, kadar rabiš en čist nov pasport, pa nov izpit za avto, da se začneš voziti tukaj, delati stvari, ki sploh ne veš, da obstajajo, stari. Veš, kaj sem si zapomnil včeraj na veke vekomaj? Do not fight gravity. Ne tep se z gravitacijo, pa če gre kaj narobe, sem dol zavi. Ja, jutro je prineslo vozniško razodjetje, atmosferci smo pa začeli unovčevati tisto, kar nas je naučil Andrej. Andrej, hvala, ker si nas peljal čez zvok. Hvala, ker si nam z volanom pokazal, kaj v resnici pomeni razumeti gravitacijo, fiziko in zbuditi oziroma ponovno ukrepiti tisti skriti vozniški instinkt. Z močnim sporočilom sta nas pripeljala nazaj, Bronco in Ranger Raptor. Tista Forda, ki sta neštetokrat dokazala in danes samo še enkrat potrdila, da čistokrvno, robustno jeklo Michigana zdrži hudiča pa pol. Hvala Ford Slovenija in Ford Bližnji vzhod, da ste nam pomagali uresničiti ekspedicijo zavedanja, da tam zunaj še vedno šteje znanje, predvsem pa inženirska drznost.